Feromagnetik v magnetnem polju. Histerezna zanka. Pri poizkusu opazujemo spreminjanje magnetnega polja pri vzbujanju feromagnetnega jedra z izmeničnim tokom ter proces razmagnetanja jedra z usihajočim izmeničnim tokom nizkih frekvenc. Opazovani merjenec je sestavljen iz tuljave s 3000 ovoji, ki je navita okrog jedra iz jeklene litine. Jedro ima v predelu, kjer se presek 4-krat poveča, zarezano ozko zračno režo, ki omogoča vstavitev ploščate sonde za merjenje magnetnega polja v reži. Izhod kalibriranega merilnega vezja teslametra, ki s ploščato halovo sondo meri gostoto magnetnega pretoka, povežemo na Y-kanal osciloskopa. Tuljavo s feromagnetnim jedrom preko ampermetra in 1 ohmskega upora priključimo na napetostni vir. Padec napetosti na uporu, ki je sorazmeren toku v tuljavi, priključimo na X-kanal osciloskopa. Osciloskop deluje v XY prikazu. Jedro na začetku ni namagneteno. V prvem koraku ga s postopnim povečevanjem toka v navitju namagnetimo do nasičenja, tako da se na osciloskopu izriše začetna krivulja magnetenja, ki smo jo podrobneje obravnavali pri drugem poizkusu. Potem tok znižujemo proti nič in povečujemo nasprotno, negativno smer. Ko pridemo do nasičenja v negativni smeri, tok zopet začnemo povečevati v pozitivno smer, zopet do nasičenja, da sklenemo pentljo. Dobljena pentlja se imenuje histerezna zanka. Histerezno odvisnost lahko dobimo tudi, če jedro vzbujamo z izmeničnim, na primer sinusnim tokom. Usihajoč izmenični tok pa lahko uporabimo za razmagnetenje jedra. Ko znižujemo amplitudo izmeničnega toka, se pri vsakem obhodu postopoma zmanjšuje tudi remanentna gostota magnetnega pretoka. Ker se amplituda toka bliža ničli, je remanentna gostota na koncu zanemarljiva oziroma praktično nič in lahko rečemo, da je jedro razmagneteno.